Lep pozdrav iz Beleka, iz hotela Susesi, natančneje iz sobe 1300, kjer je naš priložnostni studio. Z mano pa Dare Vršič in Dino Hotič. Za začetek, pol ure sta zamudila. Kdo je kriv za to? Ja, starejši smo pravočasni, ne, tak da... Hvala. Aha, Dino. Ja, jaz sem kriv, mogel sem se poskrbeti za svoje zdravje in sem bil pri fizioterapeutu. A to pomeni, da si bolan? Ne, masaža. A masaža, dobro, v redu. Za nami sta danes dva treninga, sledi večerja in potem počitek. Mene pa v štartu zanima, kaj sta jedla za kosilo, čim bolj natančno. Dare. Evo, jaz se probam prehranjevati čim boljše, čim bolj zdravo. Zato od hidratov v bistvu jem samo riž tukaj. Zraven pa vedno neko meso. Danes je bila melancani, se mi zdi, sirom. Sladic tukaj za mene v Turčiji ni. Evo, super, Dare, profesionalec. Dino? Ja, jaz tudi se skušam držati tega, da zdravo jem. Jedu sem pa špagete brez nekih omak in piščančje meso in ponavadi je tako vedno isto. Sladico pa vzamem eno, saj malo, da se posladkam. Ok, v redu, ker tehtanje, mislim, da že bilo eno, ne, tukaj. Danes, ampak jaz sem zadovoljen svojo kilažo trenutno. Seveda se za nekaj procentov lahko še zmanjša, za 3 tedne bo idealno. Evo, super, sta pa tudi Dare in Dino Cimra. Kaj to točno pomeni? Natančneje bom vprašal, kdo je glavni v sobi? V bistvu sem jaz Holeta prosil, če sem lahko z njim v sobi na teh dolgih pripravah v Turčiji, tako da, glede, tu ni debate, tu je Hole, car in King Kong. Glavni, to pomeni, Dino, ti se prvi tuširaš, ti si naredil kučni red, ali kak je to? Ma ne, Dare je pač tudi starejši in neki spoštovani do njega, tako da ima on vedno besede, tako da, če mi reče, da grem prvi, če drugi. Situacija zjutraj, oba pritisne na WC, kdo gre prvi? Po zajtrku, pa v bistvu se sploh ne vidima dosta, no, en je na kavi, drugega ni na kavi, Holeta ne vem sploh, ki ga najiščem, mogoče zaluta, tako da evo, ne vem, ko te prime, pol greš, ne. Dobro, skratka, razumeta se dobro, sigurno. Ja, zelo dobro, ko so skup v sobi, igra FIFA, malo živčnosti, ampak v redu. Zelo se dobro se razumela. Dobro, super. Zanima me še nekaj, Dino, tvoj look, ne, mar si koga zanima, se pravi ta brada, ne. Malo si jo pristrigo, ali se mi zdi? Malo, ja, malo jo rejam vsake tog časa, ampak neko spremembo se hotel mogoče, da vidim, kak je, tako da mi je okej. Kaj si vraževeren, ali? Ne, nisem vraževeren, samo tak, neki nov stil furam in dok mi bo... Bom, ko pa ne bo, bom bo strigo. Dare, nobena skrivnost ni, ko ti igraš dobro, igra cela ekipa dobro, to je zaradi tvoje pozicije, zaradi vsega. Meni osebno in še marsikomu pa se zdi, da vseeno tvoj čas v vijoličastem še prihaja. Kaj misliš? Pa ja, lahko bi rekli, v bistvu zadnje pol leta je bilo teh, bi rekli, zelo dobrih, ampak še imam rezerve, rad igram za ekipo, tako da zelo rad podajam in v bistvu je to tisto na tej poziciji, kar moraš delati. No. Občasno pa tudi pride, da kdaj sam lahko zaključiš, čeprav imaš pred sabo dva napadalca, katera moraš polniti žogami in to je, jaz mislim, da je isto najbolj pomembnejše, no, da napadalci zabijajo. No, tisti, ki so ti blizu, pa tudi mi, ki bolj podrobno spremljamo ta klub, pa smo vseeno opazili, da tudi v tej pauzi, da si nekak dosti bolj zapaljen, ko si bil dosti bolj not, tako rečemo Štajerci, tudi z tvojimi posti na socialnih omrežjih, z vsem ostalim, z prizadevnostjo, tudi ne nazadnje, tvoja volja, mislim, to je evidentno. Pa jaz sem star 32, ampak v bistvu sem star, rečemo, jaz sem imam, vidim, pri 26, moja pluča so... pluča gimnazica in
evo gremo dalje. No. Imam rezerve in v bistvu s to prve priprave, kjer začenjam na svoji poziciji in evo, normalno, da se pol počutim motiviranega in v bistvu najboljše, kar lahko je za nogometaša, da čaka tekme na svoji poziciji. Evo, super. Dino, tvoja številka na dresu je? 10. Kaj to pomeni? Neka odgovornost in ne vem, dali smo odgovornost in upam, da jo izpolnjuje in jo bom še boljše izpolnjeval. Pa zmožen si dosti več, ene stvari se ti niso poklople, v preteklosti si že dokazal, da lahko igraš velike tekme, prišel je čas, ki ga ima vsak športnik, se pravi mala kriza, jaz upam in mi vsi mislimo, da je pri tebi to mimo. Ja, jaz tudi mislim, da je to mimo in zelo dobro se počuti na teh pripravah, bolj sem sproščen in vse in odlična klapa in vse in tako, da mislim, da moj čas je sedaj, prihaja. Konkurenca v ekipi? Je konkurenca in je tudi zelo dobro došla, tako da razumemo se vsi, ampak na igrišču pa se vsak bori za svoje mesto. Kaj misliš o Daretu, ko ga gledaš s klopi, pa tudi ko z njim igraš na terenu? Ja, doktor, sam to lahko rečem. Dare, ti za malega, kaj praviš? Ne, Hole je normalno, da igrajo v Krškem zelo dobro, potem je nek preskok Maribor, ne, ker borba za te mesta, za premije je veliko večja kot manjši klubi po Sloveniji in normalno, da je nek preskok za njega, ampak Hole je zelo, zelo mlad in ima pred sabo zelo veliko oziroma zelo dolgo kariero še in zelo veliko talenta ima, tako da jaz se ne bojim za njega, tudi sam se naraj bat, veliko bo dosegal. Evo, super, vidva sta bila prva sogovornika na naših vročih stolih in ker sta bila ok, ker sta bila pridna, sem se odločil, da lahko tudi pozdravita domov. Koga bi pozdravila, recimo, če dam vsakemu 20 sekund, mislim, v bistvu morata, no? Pozdravljam Štajersko bando, oni že vejo, zakaj gre družine, tu ne bom pozdravilo, ker se tak čujemo preko Vibera in se gledamo. Evo, vse zveste navijače, Viole in vse štajerske ljubitelje nogometa. Dino? Enako, isto, družino si tak slišim, ampak jih tudi pozdravljam vse. Najboljšo prijateljico pozdravljam in vse, ki me poznajo, tako da v glavnem vse pozdravljam Slovenijo. Evo, hvala lepa, bilo sreče še naprej obema. Se vidimo drugič z drugimi gosti.